Potem lepo ven zmečemo in se da napiti dobro solato, vsako juhco paše ali pa mineštro. Tole je nargovilček, ki vsi poznate, ali pa tuščak recimo, ta bolj pozno pride, ampak je zelo dober sirov, kakršen koli je obliki. Tuščak. Ima dva imena verjetno. No, se za tega niti ne vem, kaj se mu reče, ampak če ga ne bi bilo, kaj verjetno ne bi bil užiten. Nam pa vsak let razloži na delavnicah, ki jih tudi organiziramo, Dario Corteze, kjer plevel je dober, kjer ni, kjer je boljši, kjer je slabši. In tudi se takrat, ko so te tridnevne delavnice, vse to proba, se nabira in vsak, ki pride, se tudi potem nekaj nauči, tako da lahko vse enih par primerkov potem doma iz vrta lepo pridno uživa. Potem imamo tudi te travniške rastline, ki so različne užitne po travnikih, pa niti ne vemo za njih. Tudi tale bodičev, ki recimo jo, ni to vsati, nekaj drugega. Olupiš in je tisto jedro je tako dobro, kaj bi rekel, tak stržen dober, no, okusen. Koprive, itak vsi poznate, tole je tale, ne mi kdo pomaga, ker ne vem, za imena sem zelo slab tudi za... Ne. Medvedova tarca? Ne, to je... Regačica. No, poleg vseh zelenih rastlin so tudi gobe. Zdaj, odkar je bil pri nas žlep, so te gobe zelo usahnile, veliko manjike, ampak po travnikih so še zmeri dežniki, pa tudi jurčki so bili leto že na runda in tako. Tako da upam, da se bo vrnil tisto, kar je bilo pred 10 leti, ko sem res pol ure sem bil 3 košare jurčkov takih, da so se ti rastline razvile. Tudi cvetovi so užiti, niso samo zelenje pri rastlinah. Tudi cvetke, recimo kozje brade, je zelo dobro, lahko poješ kot kozica, pa si živ pol, pa zadovoljen. Pa so zelišča razna, ali pa šentjan živka, recimo za kaj narediti iz nje, kakšno olje, kakšno kremico, do tale materina dušica. Meta, poznate. No in te rastline so lahko tudi po skalnjakih, pa so tam okoli hiše in greš samo ven, vzameš, daš v čaj in imaš čaj takoj, to je najboljši, kar je možno. Lahko jih pa tudi uporabimo za jest, kaj več, a ne? Se potem dodajo raznim jedem, lahko jih posušimo, pa jih imamo pa celo zimo, za kam dodajati. Zakaj pa ne malo domačega okusa? Pa če treba vse skupaj lepo spakirati, skonzervirati, pa gospodinja, ki ima kje za roke prijeti, je ponovat zelo vesela tudi pol sred zime. Pa se kakšne juhce naredijo s temi stvarmi, ali pa polpetki, te so že spomladke, kdo že če imaš. Pa solatke, pa to, pa uno, pa tretje. Cel kup različnih jedi, tudi sladice. Tako da bi se dal živeti samo oskrbno, no? Če bi imel res voljo pa čas za to, ne? Čas ti moraš vzeti, voljo pa nekako ti pa pripada, če pustiš. Zdaj po zimi mi veliko posadimo tudi rastlinjake, v glavnem presadimo noter kakšne radičke pri zunji rastu, pa blitvo, pa petršilj, pa kakšno zelje in to vse skupaj lepo, tudi če zmrzne raste naprej in potem celo zimo lahko pobiraš. Sploh pri nas, ki je veliko snega oziroma malo več kot tukaj v dolini, je pol takle rastlinjake zelo dobrodošel. No ali pa takle, sad ne redu že več, kakšen ga tudi podrl, mes kakšen se je sam, kakšen ga je veter odpihnil. Ampak s šipami nikoli več ne bom naredil rastlinjaka. Leto smo imeli tako točo, vse razbilo. Potem sem tiste šipe pobiral, ko zmešam tam okoli. Kaj pa? Polivinil? Po moje še ne boljš polivinil, čeprav ni glih, ne vem kaj, od ekologije. Ja, mogoče laminirana šipa, zato da te vse ni treba... Kaljeno steklo? Ne kaljeno steklo. Kaljeno steklo ti na drobce razstriše. Prav laminirana šipa, da je polija čez. A ja, to že... Če ti vzbije, da v bistvu ne podijo drobce. To imajo automobili, ampak kaljeno steklo, recimo, kaj je na strešnih oknih, ni razbila toča. Čeprav cego je razbila, tistega pa ni. Kaj pa mreža čez tekli? Ali pa če imaš mrežo čez? Vse se da marsikaj, ampak jaz bom kar na polivinil prišel, sem se že odložil. Takole recimo zgleda. To je kar noter ena hišta, noto v hiši, tam odzadi je tisto sneh na šipi. Ni umazan. Pa je solatka noto, pa tudi sadike naredimo za...
Ne. Sadike sami naredimo, pa potem to spomladi posadimo. Takole pa zgleda, tu je še paradižnik, tole je polep. Buče, vse lahko daš noter, no se je glavno, mislim, tudi sami delate na temu, pa še kakšna začinba, kot je tale rožmarin. Tole pa je ena zimska varianta, je okle pa radiček lepo in pa tudi, ko ga odrežeš, no zraste, pa še enkrat odrežeš, pa še en zraste, mislim, koliko je ta rastlinjak toliko. Zdaj, jaz imam kar takole čebr za deževnico, tukaj no, direkt iz streke teče deževnica, pa potem od spode zalivamo, ker mehka voda je le boljša od trde. Zdaj, Slovenija je res čudovita, lepa in krasna, ne? Tako da lahko bi bilo več te samo oskrbe, kar se hrane tiče. Recimo, eni se znajdejo tudi takole na balkonih ali pa na terasah, to ni v Sloveniji, ampak je zelo zanimiv. Ne? Kolik enih par primerov, zdaj veliko teh mestnih vrtičkov, ne, to se tudi dogaja, mislim, da po Ljubljani že, ne, pa sploh po Evropi, ali pa tale je sploh interesantno. Tako da mogoče pa bo še v svetu v toj smeri, no jaz bi si želel, da bi bilo čim več doma pridelanega, vsi ljudje bi bili bolj zadovoljni. Zdaj imamo tudi žita različna, kaj lahko sejemo, pa potem sami delamo moko. Tukaj je tale je pera. Voluščena. Zahtevna. Daš. Pera je najmanj zahtevno žito, ne rab niti gnojenja, niti ni treba nekega plevela zaterati, zato ker je tako visoka, da vse prehiti. Tudi srne ne marajo, niti prešiči divi nobeni. A res? Res. Ne moreš vrjeti. Edina rastlina, ki se je sploh splača posaditi na nivo gor pri nas. Je pa res, da spet ne zaraste vsako leto. Ne? Jaz sem tudi takle strm mlin, si izrihtal, samo zdaj smo kupili unga tamalga, ki je bolj praktičen. Je pa tale bil čisto v redu. Kamen je lepo. Še zdaj delam, ampak ga ne uporabljam. No, zdaj imamo tega talevga, un tamali bo pa, ko bomo brez štroma ostali. Mokico lepo zmeljamo, presejamo in zopet gremo. To je tist kruh, no. Čist, ja. Je rekel češ. To sem jaz nekaj sem jemo po skusu. Vseko, pa kaj je to? To ni kruh, to je biskvit, to je nekaj tako dobrega, da je... Tole, ja. Pa pa še kaj te pomakaš noter, ne? No, je pa tole. Poglavno to so domače mokre, vse se da z njih narediti. Tudi za palačinke ne rabiš imeti nekaj ne vem kakšne moke, niti jajc ne rabiš, ne? Važen je bolj... Zdaj za sladkat, recimo... Med je super, a ne? Tudi ga imamo lahko doma. Ampak... Čekaj, da sem šel. Kaj pa medved? Tam videl kvalno. Medved? Medved? Ja. Medvedov je kar predvsej, samo niso tam v bližini tog, da bi bili nevarni. V glavnem, čebele so sploh super, a ne? Ker ti med prinesejo, pa še dreve ti vprašujejo. Ampak medved pri nas čebelnako tam okrog ni podiral, a ne? Kakšne smetnjake pa je. Pa tudi so onega medveda so ustrelili enkrat. Ne vem kdo, ampak v glavnem so ga matra vedi, da so ga vlačili še po časopisih. Ne sem po tistih skalah gor, ko si ga najdel. Jaz sem imel čebele, dvakrat sem probal, pa po zim brez cukra ne preživijo, a ne? Tako da mi je treba dobim druge. Mogu bi jih voziti čez zimo dol niže. Drugače je pa fajno, ne? Zdaj, zakaj tudi, da vprašujejo sadje, tudi se da vse cepiti doma, ne? Ni treba, da kupujemo sadno drevesa, vzameš dujak, ki je v gozdu, daš cepiče gor. Temu človeku se vse prime, men se neč, jaz sem probal že mar se prime. Ta pride, tup, zaveže, ta njegov sin zamaže, gresta druh let že, lide ni jabo gor. Ne vem, kako morate, ampak je pač treba znati, no. Ne, zeleno roko možno. Ja, no, glavno, ja. Pa imaš pa še sadje, pa drevesa, pa vse, ne, in še lepo je videti, kad cveti, pa še drva imaš na koncu iz tistega bozga dreveščka, kaj ga žleto podre na koncu, če je tako, kot je bilo zdaj. Ker zdaj smo pri samo oskrbi, tako da zdaj gremo že na kurjavo, a ne? Se pravi, čistimo tist, kar ni za v gost, ali pa za osadovnjak, naredimo drva in z njimi ogrevamo hišo. Hišo greje tudi sonce. Jaz sem dal na jugo-vzhodno stran stekla in tole je po zim res čudovit. Poleti gre pa sonce čez, tako da niti ne pride toplo do hišo. Je pa to ena res fajn zadeva. Čeprav
ta steklo je troslojno s plinom in je preveč izolacije in sonce skoraj nima efekta česa. Ne? Tako da je na nek način boljš med slabše šipe za tako stvar. Sonce lahko uporabimo tudi za elektriko. Jaz imam zdaj dve sončne celice tele, pa en akumulator in je bilo za ene dve leti čisto v redu. Zdaj je akumulator šel pa lep. So pa v bistvu dale dosti energije, tako da smo imeli, nimamo hladilnika, nimamo skrine, nimamo stroja za posodo pomivati, imamo pa pralni stroj, imamo lučke, računalnik, cel kup orodje in vse te stvari in to je čisto dosti. To je 500 W daje tele dve, tako da recimo ena ta mala fleksarca se lahko vrti, kadar je sonce non-stop. Drugače se pa shrani v akumulator in potem imaš ven elektriko, ko jo radiš. Ampak spet odvisno, koliko je velik akumulator, toliko časa imaš pol energijo. Za sprot je pa zadost tokle celic. Jaz sem tudi nekaj sam to probal lepiti skupaj, pa ni v redu. Pa sem si naštimal pozim kar takole na traktor, cel kup alternatorja, da sem tiste akumulator nekaj naštilo. Pa sem dobil ene stare akumulatorje od Viličarjev, pa so tudi stari, tako da ni neki. Tudi ni bilo efekt. To so pa te razsmerniki, zdaj jih je že cel kup novejših, poboljših, ampak je v redu, dela. Dela. Mislim, da so vsi trije še uporabni. Tako, zdaj smo nekako od samo skrbe, zdaj bomo šli pa na gradnjo. Se pravi za... Kaj pa voda? Bomo na koncu, aha, pridemo okay, še smo dobro. Samo, ja. Sem mislil, ok, vredno. No, pozabili. Imam še tiste pol bolj... Ja, ok, ok, vredno. Zvam, jaz sem, ne sem... Pač vse probam sam narediti, ne, to že od nekde. Zdaj moj oče je bil zidar, zato imam privilegije, ker znam že od majhnega. Znajo pa tudi mravljice. Primejo veliko, pa ne se tja, pa tja, pa tja, pa tja, pa zgradila res lepo hiško. Pa nimajo pojma. Pa živijo na cel življenje, pa da če jim ne manjka. Ali pa ptiček. Brez faksa, brez osnovne šole, ne? Si naredi gor na veji tako lepo hišco in lepo noter uživa svojo družinico, nad vodo, maček ne pride bliz, kar mu manjka. No, tudi ljudje ne zaostajamo, a ne? Vse to je ena podobna gradnja, kot če pogledamo preti smrovlišče ali pa... Tako se je začela, ne? Samo potem pač človek gre naprej. Hoče imeti lepši, recimo ta ženska se je potrudila, da je bila lepšo hišo. Pa dosti podobno v neki prvi. To je čisto na drugi strani sveta, isti stil. Okrogla hiška, pokrita z nekimi rastlinami streha in to je to. Čisto na drugi strani sveta, isti model. Pa gremo spet gor na sever, evo. Spet okrogla hiša, minus 40 stopinj ljudje živijo. Malo zakurja tam na sred in to je to. Pa radi se imajo kaj mehna in pač... Boljš, da se ne krega, ker se nimajo kam skriti. Niti v kot ne more, ko ga ni. Tudi po Sloveniji je bilo veliko raznih takih zanimivih hišic. Tole je sicer ena partizanska tiskarna, gor pod eno skalo noter. Sem enkrat pokrival streho, ko je razpadla, je zdržala 65 let ta streha. Pa smo šli na eni delavnici na tako lomičko narediti, ampak zdaj niso več okrogle, kot ste opazali, ne? Ker pač niso. V Sloveniji lahko narediš hišo vsak, kakršno hoče, samo okroglo. Ne? Lahko pa narediš silos okroglo, štalo lahko narediš okroglo, rastlinjak, hiše pa ne. Razen če... Zakonsko to mislim. Ja. Smeš okroglo hiše. To je njih omejitev, da ne moreš verjeti. Niti zelene strehe ne smeš imeti kjerkoli. Na določenih področjih samo. Kaj pa če bo zelo delo? Če lahko. Če pokriješ, da imaš zidane. Če ti pustijo, veš, tudi zelene strehe, v bistvu, mislim... Ala hobbit hiše. To je še zmeri problem, no. Jaz se že, odkar sem tle gor, se borim s temi dovoljeni za karkoli narediti drgač, kot oni mislijo, da pravam, ampak toliko težko pustijo, da je groza. To je v Črni gori, ta hiša je stara okoli, kaj ste ni, 100 let. Zdaj je sigurno že 100, takrat ni bila še. Macesno v les, lesena streha. Kje pa je to v Črni gori? Ne vem. Sem že pozabil. Nekje je ob eni cesti. Zdaj, v bistvu ne rabimo veliko stvari za hišice zgraditi. Tukaj le imate precej od tega materiala, se pravi seno ali slama, zemlja, to je ilovica, žagovina, pesek je po tleh. Potem les rabimo.
Jaz gledam na staro luno, takrat zim, december, januar, februar, takrat les miruje, vode grejo dol v stari luni, luna vpliva na, na vodo, tako kot na plimo na vse, kot tudi v drevesih. Ko gre luna gor, gre voda gor. Ko luna pada, ko se manjša, gre voda dol. In takrat moraš drevo posekati, takrat nimajo celice nobene vlage noter in se potem na en poseben način les posuši, nekako celice zakrknejo. Niso niti okusne živalcem in tudi odporne so veliko bolj na tekočine, tako da potem tudi neke gobe se ne prijmejo tega lesa in tudi gori boljši pa les. Ko gre luna dol, stavte? Staro luna. Stara luna, ko gre dol. Ja. Takrat ti treba posekati. Od polne lune do prazne lune se seka. Od prazne lune do polne lune pa ne. Uh-huh. Razen, če uporabiš les, koliko so v Benetkah naredili tele hiše, pilote, ne? Les, ki ga daš pa na stalno vlago, mora biti pa čim bolj poln svoje vlage, zato da druga ne pride noto. To je pa za take stvari. Macesen je eno od lesov, ki ne več zdrži. Macesen zdrži 1800 let na suhem, tako da je pod streho, kot tale tram tamle. Hrast zdrži 1600, pol imamo bor 1200, črni. Potem, vsak les pa zdrži... Ja, vsak les pa zdrži več kot 550 let, če ni črljiv ali pa še nekaj stvari zraven. Zdaj, jaz ne več uporabljam bor. Prvič ga je ne več, drugič je zelo kvaliteten. Tukaj imamo te dva primerka, črni in rdeči bor, ali pa rdeči pa zeleni, ali pa beli pa črni. Čisto odvisno, kam v Slovenijo greš, ima pač različna imena. Ampak gre za eno in isto, oziroma dve drevesi, ki jih ne več najpogosteje najdemo tukaj. Pač en ima rdečo sredico, je bolj podoben macesno, drug ima pa belo, celo deblo, tisti je bolj podoben smreki, tudi po lastnosti. Zdaj, podirati drevesa, tako bom rekel, ni tako težko, je pa zelo nevaren, če ne veš. Ne? Tako da je treba pravilno podirati. Pač drevo je treba z ene strani zarezati, potem pa odžagati iz druge in da se lepo zvrne, sam to je za gozdarje. Ko les razžagamo, ga damo posušiti. Les se suši naravno 1 cm na leto, debeline, 1 cm debelina na leto. Če je deska 2 cm debela, se posušila eno leto, iz vsake strani cm. Tramovi bojo malo več časa rabe, ne? Ampak se tudi posušijo, pa tudi lahko zelo hitro delamo z njimi, ker tram ne spreminja precej svoje oblike. Razen, če je rastel na soncu, tako da je levo pa desno sučen, in tisti, ki je šel za soncem, se bo potem, ko se suši, se tudi poravnava, oziroma se tram zvija, ne? In to je pa tisto, ko pride kakšna streka tako za svoj kamen. Ilovica. Ilovica je čisto navadna zemlja, ki imamo povsod. V bistvu je to mešanca gline in peska. Po celi Sloveniji jo dobimo, ni važen kje. Je samo pomemben, da vzamemo tista, ko ima ta pravo razmerje med peskom in glino. Glina je vezivo, pesek je pa tist material, ki ga ta glina veže skupaj. Ne? Je pa povsod. Se pravi, kjerkoli bomo šli hišo graditi, sigurno bomo najdeli eno lokacijo tam v bližini, kjer bo dobra ta glina. Ponovati tik pod rušo, se pravi, ruša damo stran in tam ene 20 cm sloj tisto ne bi primeren tako v neki taki praktični logiki. Ne? Ni pa rečen, lahko je pa tudi drugače. V Prekmurju recimo, Prekmurje je celi sto pravega materijala, ne vem kako globoko, kolikor je zemlja. Blato je v bistvu tisto, ki ga uporabljamo. Ne? Daš lopato zemlje v kiblo, pa malo dež pride, pa otroka spustiš noter in imaš krasno, čudovito blato. Pa še uživa ta mala. Punčka. In ne bil jezna, če ne vzamem na traktor, ko grem kam. Drugače pa radi igrajo skozi z gradbenimi materiali. Pesek, malo vse procaklajo, otroci so itak predni. Material. Če ima premal peska, v mešalcu zmešamo zemljo, pa dodamo malo peska zraven. Kdaj pa vemo, da ni ta pravi material? Takrat, ko se posuši. Se pravi, ko mi naredimo neko met nekje na steni, če bo ta razpokal, pomeni, da je preveč veziva in je razpokal. Če bomo, ko bomo frajhali,
Če se ne bo prelepo gor, je pa premalo gline, se pravi, je pa preveč peska, ne, treba pa, ne vem, eno lopato apna zraven vršiti ali pa nekaj, da popravimo. Ampak to je treba probati. Jaz sem šel enkrat ene majstre gledati, ko so to delali, so mi pokazali, pa mi je bilo zelo hiter jasen, ampak še ne bil mi je bilo pol jasen, ko sem začel sam delati, ne. Enostavno probati. Težko je povedati, je treba v roke prijeti. Zdaj, slama je lahko čisto navadno seno, ne? Važen je, da nima semen noter. Recimo, eni dajejo te slamnate kocke za izolacijo, ne? Sem pa se pa ne znebijo miške, zato ker imajo toliko semena noter še, ker noben kombant ne omlad, čisto se zrnijo ven. Tako da je že zaradi tega fajn, da gre seme ven. Drugič je fajn, da je bilka toliko stara, da seme odvrže, ker takrat je ta oleseneli del bilke dozorel, se pravi nekak že neko vlatno, ni več tista zelena bilka, ki sprhni v parih letih, ampak je že neko vesenela zadeva, ki pa je tudi več časa zdrži. Zdaj, če mi to slamo zmešamo z blatom, jo trajno konzerviramo, tako da dobimo res en tak material, ki ne propade, če ni na vlagi, ne? Mora biti nasukan. Tudi strehe lahko naredimo iz slame, jaz sem začel takole. Pa naredim malo večjo, pa še večjo, pa še večjo. Ampak to je res... Ne bi šel še enkrat. To smo naredili pa celo z invalidi na Hodošu. Smo na tem mestu podrli tako hišo, kot je bila ta. Sem, da je bila že naprav porušena, pa ni bila za popravljati. Mi smo na istem mestu naredili z istimi materiali enako podobno hišo. Celo les, ki je bil prej, ko je bila cimprana hiša, in tist, kar ni bilo čist na tleh, je bil ves les 150 let star, je bil še vse dobro, tako da smo ga nazaj ugradili. In zametali z blatom in smo naredili na tako lehišco. Iz slame lahko naredimo tudi kocke, lahko na njih spimo, ali pa kako drugače ponucamo, tudi za zastepko na vrtu. Zdaj, to je pa klev razlazil, ker sem jaz doma takole sem dolgo vse skupaj, samo da je bilo vse skupaj še malo bolj zaraščen. Tam je ni bilo še skopalno in tisla ruševina je že v bistvu pripravljena. In potem sem začel, v bistvu to je tako druga hiša, ampak na isti način sem pripravil teren. Tam pri moje hiši je bil teren več ali manj že pripravljen, ker je prestala hiša. Če pa gremo na novo graditi, moramo pa pač dati po tleh neko kamenje, čim bolj porozen material, da potem voda kapilarno ne gre gora. Ne? Več, manj ko imamo vode v hiši, takih boljši je za materijale. A brez temeljev je to? Ja, tukaj nasip iz peska, položimo po njih macesnove plohe, poborove, potem pa konstrukcija, takole kot se gradi, pač nek les, ki je čim bolj primeren, ki čim več zdrži, macesen, hrast, tudi črni bor so v redu za potleh. Gor pa ni več problem, 20 cm tal pa vlaga itak ne pride. Lahko delamo ročno ali pa strojno, kukrčmo. Sami ali pa s prijatelji. Takole konstrukcije, takole za eno delavnico pa smo dva dni porabili njih. Tam med 7 in 10 ljudi, tudi če smo vse na roke delali. To je moja hiška, začetek, prvi del hiške. Zdaj uporabimo lahko tudi okrogu les, ga samo olupimo, tako je še najlepši. Se malo igramo s kakšnimi detajli. Bolj, ko smo natančni, manj bo lukenj. Zdaj pa čisto odvisen, kakšen tip človeka ste. Če vam gre luknje na živce, polih je treba čim bolj se izogibati, če pa ne, pa lahko tudi pso. Ne? Zdaj tukaj smo od spodi na šperovce nabili deske, dal gor blato pa slamo zmešano in je v bistvu pod streha, tako bom rekel, za silo izolirana, ne? Ampak jaz sem vse takole izoliran, da je čisto v redu. Se pa dela v več plasteh, se pravi, narediš najprej eno plast, če so te šperovci 14 cm debeli, damo 5 cm, pa počakamo, da se posuši, pa še enkrat 5 čez, da se potem vse tisto, kar razpoka, zamaže z novo plastjo, da ti potem skozi ne pihla. Ne? Seveda lahko damo tukaj propustno folijo, pa ne vem kaj vse, ne? Se imamo cel kup materijalov, ampak zdaj gradimo z naravnimi materijali, tako kot sem jaz gradil svojo hišo. Da se pa skombinirati vse živo.
Streha. Popečna kritina je nekako ne bil naravni material. Čeprav men ga veter bo zmeče včasih, ali pa toča ga je razbila zdaj. Hribovci imajo glavnem plen. Dobro, jaz sem dal še en starci, bo sem ga pač zamenil za novo. Lahko naredimo tudi zeleno streho, tukaj je ena okrogla hiška. Se pravi, podeskamo, damo gor par centimetrov zemlje, potem damo filc, potem folijo in potem vse skupaj pokrijemo še z eno plastjo polivinila in potem nosimo gor pesek. Zdaj, zakaj damo tole zemljo? To zemljo damo zato, ker ilovca uravnava vlago. In tukaj je les in potem imaš parno zaporo v bistvu. In zdaj, če ne bi bilo tudi zemlje, bi ta parna zapora švicala od spod in les bi trklenil. Ilovica pa skozi ravnava vlago in ona bo malo šibala dol, malo gor, kukar ji paše. In kukar se temperature spreminjajo, tako ona vlago ravnava in ta les je skozi zaščiten, da ne more strkleniti. Zaradi tega damo potem to zemljo čez. Filc damo zato, da folijo zaščitimo, če so kakšni kamenčki kle v tej zemlji, da jo ne strgamo. Folija, tista je čist navadna bazenska folija, ki jo dobimo v Bauhausu, tamle je kvadratni meter 4 evre, milimeter debela, takale. Tudi 8 metrov širine se dobi, pa 24 metrov je dolga in je zelo enostavno za položiti. Jaz sem zdaj doma naredil eno tako tole, no. V bistvu garažo, delavnico, vse skupaj sem krsten pokril, tako da bom zdaj zeleno streho. Pa je vodo drži, no, čisto v redu. Kaj pa kakšne korenine od tega? Ne. Ne pridejo, če se v bistvu niti ne rabiš, lej, če boš posadil gor eno tako rastlino, da naredi korenine čez, ti bo, a ne, sem, kaj pa imaš gor, kakšno travco, to pa ne bo. Ja. Sem jaz ne verjamem, da bi kakšna rastlina šla čez to folijo, je filtrna, pa zelo elastična in mislim, da ne pride čez. Z normalno rastjo nobena rastlina ne bi prišla čez. Tudi strešno okno lahko ugradimo. Kako se pa te folije, ki pride ena čez druga in kako povežete med sabo? Imaš neko lepilo prav za njih, lahko pa če je padec na vzdol, daš najprej ta spodno pa ta zgorno čez. Ja. Jaz sem tako naredil, da sem, ko sem prišel, če je tako malo naklona in je bilo konc te, sem tukaj naredil malo hribčka iz zemlje, pa potem drugo dal tako čez hribček. Tako da, če je voda že čez prišla nazaj, sigurno ne bomo. To se za na več načinov reši. Je pa tisto lepilo tako dobro, da po moje drži, tudi če bi bazen naredil pa za lepo skupaj. No, tale ima kar precej naklona, zato smo potem malo z lesom še naredili dodatno opore za zemljo, da je ne bi sprali takoj dol. Zdaj ta hiška, ne vem kakšna je zdaj, kaj je dokončana, ker jaz sem je, to je v Prekmurju. Smo delali takle silo, se kmajehno za eno punco, se je zaželjala okrogljo hiško in je dobila. Drugače pa tle en lep primerek. Ta je ena res simpel, pa tudi res lepa, ani? Pa ni s folijo narejena, niti ta. To so po moje kar kamne založili. Ampak je pa zanimiv, ja, vse to je. No, lahko streho lahko pokrijemo tudi s kamnom, ne? Se pravi, cel kup nekih materijalov, ko lahko naredimo streho brez plastike. Ali pa z lesom, skodle. Vzamemo en macesen, ki je res lepo rastel, v eni senci, da je raven, pa počas rastel in takele skodle zdržijo 100 let. Več kot cego ali pa po moje več kot kolektor. Stene. Stene lahko naredimo na različne načine. Zdaj jaz, moj stil je spodbijanca, ne? To pomeni, da najprej narediš konstrukcijo, potem se pa postavi za stene takle kar okrogu borov les, ki ni debelejši od teh tramov. Ta les je razmaknen med sabo, tako da vmes natlačimo mešanca slame in blata in zapolnimo te prostore z nekim, bi rekel, izolacijskim materialom. In potem to takole nekako izgleda. Potem vzamemo tele letvice, to so lahko brezine od desk, ki jih dobimo na vsaki žagi. Za stondom jih bojo dali, pa zdaj res mičkan denar. In jih nabijemo gor. Pod kotom 45 stopin, iz ene pa v drugo smer iz druge strani in dobimo zelo potresno varno hišo. Ker teh letic je tok in to se ne more premakniti ne levo, ne desno, ni šans, niti z bagrom ne podreš, pred celo prestaviš. Potem se pa to
so različnih debelin, nekako tak razmak, da se potem blato da lepo čez nalepa. Tudi okolo vinka grejo, tukaj smo kar okolj nabijali, se lepo zvijali, pa smo prebijali. In potem to vse skupaj zamečemo z ilovico. No, da je moja hiša, to prvi del. Evo, in to je že v grobem fasada narejena. Ne? Potem damo še mjuko pa apenčes, malo grobe naredimo z lesa in to je čist lično zadevo. In tudi res malo narejeno tole. Se pravi, jaz sem za tale del hiši. Res zelo malo narejeno porabo. Prid sem res sam razžagal. Staro kritino sem dal, stara okna povrata sem dal, edin, kar je bilo nekaj elektrike pa vode, ampak to sem tako poenostavil, pa itak sem sam naredil. In mi znam, da niti 1000 evrov me ni koštalo to vse skupaj. Sem pa res uporabil recikliral stvari tudi, a ne? Koliko dela? 4 mesece. 4 mesece s tem, da sem še čakal vmes, da se je sušil, pa še drva sem v gozd dodelal, takrat sem nekaj prodajal tudi in tako. Sem pa šel. Ne, v bistvu sam, ker ne rad sem sam naredil. Ne. Ja. Žena je kuhala, pa sem. Potrok še ni bilo takrat. To je drugi objekt. Podoben. In tako lepo je narejena sadica pa to. Samo zdaj pa nekaj, ne. Tle je zelo lepo, prvo leto. Potem pa pride jugo, pa zmrzne, pa še en jugo, pa zmrzne, pa še en jugo, pa zmrzne, pa že začne fasado doleti. Tako da je treba pač nekako zaščititi potem te stene z lesom. Jaz sem dal kar desko od spodi. Stene lahko naredimo tudi iz kocki iz sena. Se pravi, ni treba, da je stil spodbijenca, sem pa mora biti konstrukcija tako narejena, da v bistvu da je nosilna. Ne? Ker tam pri unem stilu tiste letvice vse držijo povezane med sabo, tukaj moramo pa že narediti nekak konstrukcijo, tako kot so kozolci narejeni in te stvari. Tiste, bi se lahko tudi tukaj dale tiste letvice? Ne, ker jih nimaš kam probiti. Gor pa dom. Nima smisla. Lik smisla je 45 stopinj, zato da ti držijo, za to tresno varnost. To tudi, če jih daš gor po konc, ti bo omet dol padel, ko boš frajkal, če boš dal tako, se bo brez zveze. Je boljš dati potem neko uno tkanino pa ometel. Zdaj, tle stene naredimo iz slame, potem pa z blatom, pač ne prisedati tekoče blato, pa počakati, da se posuži, pa še enkrat. In pa se lahko že brz z gostim frajka in se pa lih tako nabijo stene, kot tam, kaj ste videli. S čim nanašate? Kukar si mojster. Eni z rokami pa cajo. Lahko pa lepo vzameš kot zidar, pa se gre že do zidarja. Takole je najboljši s fangelom, če znaš. Glede, jaz sem 5 let naprej ta orodje v rok držal, meni ni problem. Sem, ko pa kažem ga gledam me po glava, začne povedati, kako je kot se matra. Eni dajo prav pod pritiskom, cel pa pol to šprisaj. Tukaj smo pa že na strojni gradni, ja, to pa mi ne bomo se čisto več dotikali. Tiste pa že preveč komercialno, to pa ne paše v ta kontekst samo oskrbe. Pa smo že v Evropski uniji. Zakaj smo se pa pol borili, madonca? Elektriko damo noter in ko jo zamečemo z blatom, tudi ni potem problem za kakšne požare, a ne? Zato, ker je blato ne gori, je ne gori osnov. Cevi za vodo, zdaj jaz sem ponovat kar takole dal povrh, pa potem lepo od deske dal čez in so skrite od spodi in je kopalnica recimo narejena. Ne rabiš nekaj štemot. Pač se dodaja. Ploščice so lesene v našem primeru. In so še po 14 letih, 13 so še ful lepe. Ne bom jih še menil. Skelekirao ali je? Nič. Poublane in tako. Poublane. Bor malo smole vam spusti in so pol zaščitene. Tukaj je en model kuhne, ki ga že ni več, ker sem hišo pol spremenil. Zdaj je tako. Tukaj sem še štedilnik sam naredil, ampak tako bom rekel, no, skozi ga je treba popravljati, če ni dobro narejen. Tako da zdaj imam tega, pa je še centralna zraven pa vse. Sam prvi štedilnik tudi ni bil iz malte, ne, je bil tudi
Vse jaz ne uporabljam nič tapna pa cementa, nikjer. Razen na delavnici sem si zdaj potlej dal cement, ki mu je dvigalo gor, pa to drugače pa, če se le dane. No. V bistvu jaz sem proti betonu zato, ker je železno, ker pol, kad ti daš armaturo potleh, cement brez železa pa je brez veze, to je pa lih tukaj, če pesek daš. In zdaj, če imaš pa ti železo čez celo površino, pa potem te zemljske silnice ne grejo, če na nek način ustaviš. Eni si prav dajo mrežice aluminijaste, zato da nimajo pa signala od mobitela v hiši, ali? Tako da zdaj ne vem, kaj je boljše, to pa... Pri men, jaz sem pač zato, da jaz sem naravljen. Tukaj je še en del hiške, ta je tretja že zdaj, ta je četrta. No, pač malo prostori, kako je polka narejen, čist poljubno, ne? Lahko malo žgemo z brinarjem les, pa še malo drugače se skupaj. Kamin je super v hiši, kaj je lepši, kako na drva kuriti, pa te lepo greje. Jaz sem si naštimal kleše na dimnik, kar je bojler čip za vodo in mi v bistvu hkrati greje gor še bojler za toplo vodo. Ne? Tako da je nek... Kje imaš to? Podaljšeno, v moji hiši. Sem je... Zasilo. Potem sem obzidil, ne? Aha, ja. Potlek sem dal talno gretje, sem v bistvu kar drva prav. Potlek sem dal celi, sem jih kar sam napelal. Sem jaz tako narejen, pri meni gre voda iz šporgeta v radiator in potem še do celi za talno gretje. Pa ne rabiš nobenih unih mešalnih ventilov, nobene elektronike in neč. En termostat, ki ti zalav pa pogasne pumpo, to je vse. Tukaj imam ta nazvetje na levi strani, tam je pa tisto skritno za leso. Ne zdaj, zakaj imam les okrog, zato ker itak je voda okrog dimnika in ni to poroče, da bi se lahko les vnel. Tle pa gre to po zraku na vse strani. Malo drugače zdaj, zdaj smo malo zaprli tam od zadnji, pa tle naredili kauč, da se otroci lahko balinajo. Stopnice, dva modela, ene je malo bolj fancy, pa ene samo uporabne, pa tudi čisto redo, a ne? Lepe so te boje, vse meni. To čipe se lahko poriše. To smo že pregledali, ker smo kar na slami spali, ampak nekaj pa je res pri tem vseeno, ne? Prak se začne nabeljati, tako da to za en let zdrži, pa sem pa vse skupno na nivo zmetil za stirko, pa je bilo. Klet je pa res super, ker je čist noter lepo v kamnih, pa glina, krumpir, jabolka, vse daš skupi, nobenega vonja, nič ne zgnije, vse se lepo počas posuši. Krumpir se ne posuši, dokler je lep, če pa začne gniti, se pa posuši, je prav neverjetno. Se pravi, zelo pomemben je, da imamo nekako to klimo od zemlje v kleti. Karkoli daš, ni važno pomagati cement ali pa kaj drugega, bo takoj lahko problem. Zdaj problem pride tukaj po parih letih, kar sem že v hiši videmo, ne? Vlage le ničkem preveč na les tišijo, ne? Se pravi, fajn bi bilo dati neko zaščito med les in tisto kamen, ampak jaz se dosekiram, pa je čisto redno. Če kaj gnije, pa bom vržiš, pa daš novo delo. Ne? Dosti izražen. Zdaj smo pa že pri vodi. Tukaj je en bojler, tle se tuširamo lahko tudi, sonček se greje po let, leto sploh, kaj je bilo vroče. Drugač mi pa tale oven pumpa vodo iz izvera do hiše, to je najstarejša črpalka. Mislim, da so jo pogruntali stari Grki in so jo naredili iz gline. Ta voda rabi nek padec določen in potem od 3 do 10 krat više črpa neko manjšo količino vode, kot je porab za samo delovanje. Reče se mu hidravlični oven, se pravi voda steče, dobi hitrost, tam na koncu je ventil in ko ima dosti veliko hitrost, ga dvigne gor, voda se v momentu zapre, takrat se pa zaradi hitrosti vode ful velik pritisk ustvari in pa eni manjši, tanjši cevi porine vodo gor više v drug rezervoar. Zelo enostavna si in prezadeva. Imaš pa izvir. Ja, imam izvir. Ja, to se pravi, da je, to je res. To je pa tist, kar je. Pa tudi moj izvir je skoraj toliko visoka hiša, tako da ne rab visok črpati. Pa tako, eno tretjino vode ti izčrpa, ostalo gre pa naprej, ne? Tako da če je nekaj izver, tudi nima smisla. Ampak meni takle oven, zdaj že, koliko let,
Od kar sem gor, mi delam. To delam. Ne vem nič ljubo za delo. Ti boš rezervoar gor, ne? Jaz imam samo nekaj bliko nek rezervoar. V bistvu imam dve cisterne po 1000 litrov. Ja, ker ne rabim. Če mi... V bistvu pozim je celo fan, da ni rezervoarja. Če slučajno kaj narobi, da vem, da je crkno, da še imam kaj, da mi ne zmrznem vse skupaj. Ker nimam toliko pokrit, da v parih dnev bi zmrznil, no. Tukaj je pač prikazan. Ta nižji rezervoar je za tisto vodo, ki štarta, potem tisti ventil na koncu, zelo enostavno, potem tle imaš kar eno lopotko, ki jo dvigne gor, pa se pol nazaj pokrije, ker se pritiski uskladijo in tam gor gre voda naprej v drugi rezervoar. Na internetu je ta zadeva tudi. Čeprav to sem jaz narisal. Tukaj je pa še 7, ne? Številka. Ta ventilček je pa zelo pomemben. Zakaj? Zato, ker tam v trojki noter, ne, mora biti stalno zrak. In ta 7, ko v enem momentu prije malo pod tlaka, tukaj spusti malo zraka not in ti zrak se zmeri dviga v to bonko. In ti zrak je v bistvu pol ta amortizer, ki pri teh sunkih ne pusti, da bi recimo pršel kar na enkrat 20 barov pritiska, ki potem cevi popokajo. Tako da potem počasi napukot ena zračna plazina, to poriva tisto vodo gor naprej. Vodo, se pravi, grejamo lahko zdrmi, ne? Jaz smo kar upravljeni spravi toplo vodo, ne rabimo sonca po zim, ker jo grejamo na drva, kot če je slabo vreme, meni elektrike pokurimo, ne? Pa potem gre vse skupaj čez rastlinjak, v bistvu imam v sedalnik kar v rastlinjaku, v nem ta spodnem, nisem to pokazal natančno, da bi vedel, o komu govorim zdaj. V glavnem v rastlinjaku je ta v sedalnik in toplo voda iz hiše teče tja noter in v bistvu gre tista rastlinjaka. Tako da je še tista energija, ki bi šla stran, če se še tam lepo ponuca za te rastlinice, da lepši rastejo. To je to, no. Dva sta za deževnico, en je pa za greznico. Neč ne smrdi, ker itak se je zaprt. Tukaj je rastlinska čistilna naprava, taka čist simpel, tukaj sem skopal 5 bazenčkov, nametal na od skale, pokril s šoto, šudrom, loče, trstika, prvogos, tamle v vsakem bajerju rastejo te rastline. In potem bi rekel to vodo, kjer se tisti trdi delci vsedajo že v greznici, tukaj še dodatno prečistijo. Nekaj je pa res, mi ne uporabljamo nobenih strupenih praškov, zato pa je taka rastlinska čistilna naprava, v bistvu nima kaj dela, pa ona strupov ne razkraja. Je pa res tist smrad, ki bi sicer bil, če spustiš pod površjo, ali pa da ti ne gre nekomu pod tanico, tista napol gnila voda, se to pa tukaj not do konca razgradi. In na koncu res teče čisto vodo. Pa te imate ekološko čistila doma, vse? Nimamo svoje, vse se kupi, da že mar se kaj. Ja, ja, ampak tako... No ja, smo delali, daj, pepel, bukov luh, a ne? Bukov pepel namočiš v vodo in odsediš, dobiš bukov luh. Je zelo lužna ta zadeva, z njim lahko mar se kaj pereš. Potem, čakaj, kaj še, da se narediti milo domače, imaš nek hidroksid, nek kakšen hidroksid, ne vem. Pa neko eno olje ali pa kokosovo maslo, pa te stvari zmešaš skupaj, tisto nekako... Natrijo, hidroksid ali kalijo. No, tako natrijo pa kalijo, ja. In s tistim spet milo narediš, a ne? Kaj je še pa začistilo? Soda bikarbona, kis, evo, marsikaj se da. Ja. No, nekaj je pa res, a ne? Zunje ne bojem pol več bolje, to kar pa znam. Ja, to pa je res. Ampak se kdo pa je še... Se tudi pa je, samo pri praško. Ja, kdo pa je bolan, vse kak ne. Sej nismo tukaj nori na bele cunje. Takole zgleda pol še na koncu. Lopanček. Tole je ena malo večja. Tukaj je ta bazenček, kjer je pesek noter v bistvu. Zdaj tako, te rastlinske čistilne so zelo zanimive, ker v bistvu tam rastline niso tiste, ki bi razgrajevale te strupe pa to. Rastline samo dovajajo kisik, na njihovih koreninah pa na tistih kamenčkih se pa dogaja procesi, se pravi mikroorganizmi pa bakterije potem delajo. Zato ta zadeva tudi po zim funkcionira. Rastline imajo zmeraj neko zalogo kisika na koreninah in to pol, bi rekel, čez celo samo tudi deluje, da rastlina čistilna. Tale gor je na vrh lišce nad celnico. Rastlinska čistilna, ali ruškana. Tole so posadili noter, zdaj je to že vse bolno zeleno.
Na koncu se lahko to voda potem še vjame kot ven bazenček in je za zalivanje. Je pa res čista. No? Tako, zdaj smo gradnjo obdelali, hribi so lepi, zime so bile lepe, zdaj niso več, lahko se igramo pod snegom, pa zgradimo kakšnega snežaka, ženske kaj zašijejo, da se kaj narediti z gline tudi doma, posode, peč rabiš, to je vse, pa glino, pa roke, pa voljo, pa čas, pa znanje, pa izkušnje, zdaj že malo več. Ne? Ja, si v penzionu. Ja, si v penzionu, ja. Ali pa z lesom se daje grad marsikaj. Tudi vdešalnik. Tole sem se igral enkrat. Špilal. Ena je celo v filharmoniji bila na koncertu. Res. Ja. Ko pa pride žleb, žleb ti pa tudi naredi foj dela v gozdu. Tako da drgo imamo zdaj še za par let. Pa gost se je lepo razrečil, da bo lahko nova drevesa rastla. Krasno, ne? Narava dela. In če jih sledimo, nam dela ne bo nikoli zmanjkalo. Kremice se da narediti doma, izvone šentjanžuke, pa še česa drugega, olje, čim mila, to smo prej govorili. In to je to. To je malo zagušt na koncu. Lahko zapojemo, pojemo, zašpilamo. Imeli smo tudi flautist, ki so gor, so glasbeni, ki so imeli te svoje delavnice. No, pri nas so tudi delavnice, imamo večkrat kakšno jogo, Dario Cortez vsak let, kakšno meditacijo, zagradnjo sem imel tudi delavnice, dokler je bil čas, zdaj ni. Kubili smo naredili hiško, kar iz kock, da spomladi je naredila okolino okolo okna. Imam pa tudi filmček posnet od gradnje, ki smo prej na začetku malo gledali, pa knjigo sem napisal, prav od gradnje, tale je slovensko-angleška verzija, tako da je v obeh jezikih. Knjiga je 20 evrov, filmček je 10, če vzamete skupaj je 28, ne dam še malo popusta. Knjiga je drugač 25 no, v trgovini, ampak tako. In to je to. Hvala. Zdaj pa vprašajte, kar nisem povedal. Jaz sem se potrudil. Kako tale bojlerček na kaminu, če preveč potakneš kamin, a je kakšna težava, v bistvu, kako je narejeno to, ne, da... Ne, ni, ker imam pumpo gor in itak je termostat, tako da zalaufa zmeri. Pumpa je v bistvu kakšna zalagovnika, kaj da to skladi? Ne, se je... Pa radiatorjev, pa bojler za vodo imam 200 litrski. Tako da imam jaz v kuhinji, imam v bistvu on štedilnik, ki je na trda goriva, pa še na drugi strani ta kamin s tistim gor. Ampak ja, ni problem, gre. Se ga ne prekuri v bistvu. Ne moreš. Mora elektrike zmanjkati, edino v tem primeru. Mhm. Pa tudi je pol varnostni ventil in tako da ni problem. Je pa iz Rosfreja pa 3 mm pa oran, ki je naredil. Tako da ja, ne more niti ga raznesti, niti ne more... Vrja požreti. Ja, ja. A je to naj delal z konopljenimi vlasmi, nemo se recimo sena? Se po moje vse isto, veš, jaz ne bi kompliciral, to so pač neki detajli so, a ne, zdaj ta konopljena vlakna so daljša, pa bolj trdna. Drugač pa za izolacijo, itak se glih kaj daš, ker je izolacija. Izolacija je bistvo to, da je čim več mehnih prostorčkov zraka nekje ujetih, ja, da ta toplota ne prihaja. Mogoče bi konopljeno vlakno bilo bolj, kaj stojim, tam, kaj bi omete delal, pa da bi malo omes dal, da ti to omet malo poveže. Tako da lahko se igraš, drugače pa, ne vem, za kakšno streho bolj mogoče, ali pa kaj tazga. Kako ste lahko odsotni po zimi, da to funkcionira vseeno? Ni problem. Zakaj? Če recimo greste tam za 14... Mi pridemo, ne vem, nas ni par dni, pridemo nazaj od zuni minus 15, v dveh urah je 20 stopinj noter, ko se zakuri, ta material se zelo hitro, mislim, ta material se sploh ne rabi segreta, ne, zato ker je les izmeri topo. Ja. Tako da, zmrzne pa tudi zlepa ne, no. No, pa nima akumulacije. To pa je izolacija, da ne zmrzne. Aloš, voda nima skalavo, da ti skos teče? Voda je itak noter, tam po ovoni steni ob hribu, tako da ni problem. Ni še bolj, nikoli ni še bolj. Kako zimi, ko zmrzne voda od zuni? Od zuni, kako? Izvir.
Ne, jaz sem direkt iz izvera, po zemlji napeljano vodo. Iz skriba. Jaz sem po zemlji do ovno in od ovno naprej gre spet po zemlji, pa šavanje pokrit z deskami, pa se nogor namečen čez zimo. Tako da tist ne more zmrzniti. Tu če se, mislim, od ovna cevilo grejo skor po vrhu. Zaradi tega, ker voda stalno teče in ne bo zmrzena. Ker je topla voda, v izviru je tistih 6 stopin 7. In tle je 400 metrov, ampak to hitro teče, da če bi imel po vrhu, bi zmrznil, no. Čist po vrhu. Če ne malo zemljik. Pa še nekaj je, ne. Kakorkoli vsi mislite, da so v hribih hude zime, pa da je mraz, pa ne vem kaj. Mraz gre zmeri v dolino. Se pravi, pri nas, zdaj ko bojo... Noči so hladne, bojo, ampak so noči. Ma ne, mraz gre zmeri v dolino. Zmeri v dolini par stopinj hladnej, kot pri nas. Recimo, zdaj ko bo ta inverzija jesenska, vi bo ta imel mrglo čez tam neuno trojico, ali kaj že? Ne, ni trojica, je tam Sinja Gorica, ima to že nek drug pač. Glavno pride 100 metrov mrgle, kot mraza, ne? Pri nas bo 15 stopin, sončik bo 15 stopin. Čist meren zrak, zato ker se ne dviga pač, ker je preveč inverzija, ne? Ne moreš verjeti, ko pride kakšen kot zanimiv ta pojav, ampak mraz gre zmeri v dolino, od spodi bo slavno, ne bo po hribu. Recimo, tle za nami gor je ena taka dolina gačnih, se je reče. Pri nas je 500 km zjutraj, tam je minus 3. Pa smo na isti višini, kar se tiče nad morjem, ne? Samo hrib je v mesto, tam je kotlinca. In tam se mraz usede dol, pri nas gre pa v dolino. Mraz ni čist tako, kot nas fizikov, če je malčkan drugače, sam ne znam povedati, vidim pa. Ja, če vlaga je pol prenos toplote, čist drug, ne, in to je problem, ne. V glavnem mraz je težje od toplote in gre zmeri dol. Toplota se pa viga. Niste imeli pozebe spomladanske, vi, tle? Pozeba pa je, to pa itak, ker pač zmrzne vse, ne. Ja, me bolj zanima, ta bi rekel upravni del, kako papirologijo za takle... Ni problem. Ni problem, načrt je isti, kot za vsako hišo. Ja, dobro, so inštalacije, notri in tako, pač... Je treba upoštevati določene kriterije. Kaj pa statika, pa... Statika itak določi arhitekt pri stanovanski stavbi, tako da ni treba niti statika računati posebej. Arhitekt odgovarja oziroma odgovorni tisti, ki piše. Mora pa biti en arhitekt. Načrt mora biti narejen od strani nekoga, ki je pooblaščen, da lahko potem odgovarja za... Oziroma, načrt nah nariše kdorkoli, samo podpisan mora biti nekdo, ki ima licenco, da odgovarja za to, kar je v načrtu. Zdaj tako, kozovci so najbolj potresno varni objekti. Kozovci na 4 stebrih, pa je kar težak gor in vse, ampak ko so bili tisti stoletni potresi tle v Sloveniji, kozovci se niso podirali. Vse kamnite hiše so se prej podrli ali pa zidali ali pa ne vem kaj. Kaj ni zvezan. On zaniha in to je to. Nekaj. Sej, tako kot tiste japonski nebutičniki so na valorčkih, ne? Ja. Niso fiksni, ne? Ker je boljše, da se... Zaziba, kot pa drugo, ne? Stara kamnita hiša, v Tolminu so bili pred 30 leti približno, je bil tist potres. Vse tiste hiše, ki so imele betonske plošče noter, so lesene strope dol, dal pa beton noter, vse so razpokale pa se podirale. One pa z lesenimi stropi pa ne. Zato, ker ni bila toliko drža. Ne, tež, tudi toga ni bila. A ne, krhka je rata. Tako je pa gibljiva, je boljši, da malo zamiga in se ne podre. Zdaj je cela vas, ali jeste sami? Dej nas je že polhen. Je bilo pa lepo, ko sem bil sam tukaj. Ne, sej še zmeri lepo, da se razumem, ampak je pa res, zdaj je cel kup ljudi, no. V glavnem, prav zamenali so se, bi rekel, zdaj v parih letih je unih od starejše, prejšnje generacije, domačini so kar pomrli, tam mladi so pa, pri nas imamo 3 otročke, soseda dol ima enega otročka, gor na hribu 2 otročka, tako da se kar nekak mena, pa precej se je pokupili, pa eni za vikend, drugi pa kar zastalno živimo, a ne, tako da je zdaj ta razazija je kar polna. Na kjeri višini ste ste rekel? 900. 900, to je kar visoko. Koliko zemlje pa imamo? Vse skupaj z gozdom je 18 hektarjev. Koliko je tega gozd? Kmetije imajo, normalne kmetije, tudi gor imajo po 50. Gozd je večina, 3 hektarje je samo od travnikov. Ampak to so taki travniki. Tako. Kaj, pol
hribu. Kako, kako je pa na roko kosite, ne, popasite? Ne, jaz sem en traktorček, pa se z njim igram, pa je... Pa gre, se da, je taka strmina. Tako bom rekel, če znaš, lahko vse narediš, ne, pa če si previden, drugače pa veliko se jih je že pobil s traktorjem. V gozdu se jih veliko pobije, sploh zdaj, ko je bil ta žled, ogromno enih gozdarjev je pomrl, izkušenih. Ne? V bistvu, kaj je cel kup enih stvari, ki jih, bi rekel, normalen, ampak tako normalen, pač človek, ki tle živi, nekako ima neko službo, sploh ne pozna. Ne? Zdaj, če si tle gor doma, moraš znati stvari sam narediti, moraš znati iti v gost, moraš znati marsikaj. Ne? Tudi po zim, ko sneg zapade, moraš znati po snegu pele, po hrib. No, se daš ketne gor, ampak če pol metra snega ti tudi neče ne napravi, tako da se izkluži. Kjero mesto mislim, da gre otroce šolo, kjero? Idrija? Ne vem še. Zato, ker je Idrija je na eno stran, Tolmin je na drugo, ampak je most na Soči oziroma Dolenja Trebuša, ki je bliže, ki je tudi šola do četrtega razreda. Na vojskem je celo bila nekot šola, pa se je zaprli, ker je bilo premalo otrok. Mogoče jo pa odprejo nazaj, ker jih je že polkno zdaj spet na novo. Je še ene, tri. Ma jih je otrok zdaj več kot 10, tako da jaz mislim, da bi lahko, če bi zasežili podružnico na vojskem. Da si jih je že? Pa tudi tako je, ne? Vse bomo videli, kaj bojo otroci rekli, lahko jih tudi malčiš, a ne? Zdaj, če bojo potem v šolo hoditi, ne grejo, a ne? Če pa ne bojo, jih bomo imeli pa doma, vse kaj? Bomo videli. Miro, mogoče bo šla ekološka vas do vrata? Ja, pa se v bistvu je že. Vas je že. Manjka nam. Kapelcu imamo, ali gostilna, ne, pa se imamo gostilno v Gačniku gor. Sem še šola na manjka. Šola, ne? Pa krajevni vrat. To je gentla soba za poškodbe. Ja. Tvoj sedatku, mislim, vsem nam manjka tega poguma za tako. Vsi bi verjetno tele, ki smo danes prikazali z veseljem, ampak... Ma ne vem, če, ne vem, če je sam pogum. Jaz mislim, tudi kaj znat. Jaz mislim, da ti more, biti tudi... pomembno. Da ti more pasati tak življenje. Zdaj, marsikdo mi leti takole se igramo v prostem času. Mislim, ti hodite v službo iz tam gore, mislim tvoja. Marsikdo, to je nad hišo. Ne, jaz sem v službi non-stop. Zdaj sploh, ko imamo otroke, se pravi, skos se nekaj dogaja. To je sosed, nisem jaz. Ampak zdaj, ki je bil žled, sem posekal en del hriba in imamo štart za bajčan. Super. Čekaj, bom še. Kaj pa vaša žena, ali je ona gre v službo? Ona je delala do kler ni doma ostala. To sem zdaj, ki je bilo prebilo. Dokler ni rodila, ne to? Dokler ni rodila, ja. Čeprav, dokler ni rodila. Mi dva smo zelo hiter se najedla za tele otročke. Rad vam bi pokazali nov posnetek iz zraka. No. Stale bo. Tribuše iz zraka. Pot smo nazaj. No, to je hiša, ne? To je moja hišca, ja. To je venkac pomlad bil. To je Žviško. Ja, to je bilo više imelo. A ti poznaš še kdo to? Podalec. Edo? Ja. Roma? Ne, Edo Pohar. V glavno to je naša dolina, jaz se tudi pelem kakšenkrat, ker dole, sem meni ne rata nekako pobrat. Zdaj, če si dober, pa iznetiš in se peleš. A na Trebuša? To je Gorenja Trebuša v bistvu, ja. V bistvu, vse kle so sami hribi, a ne, na vse strani. Pa tudi ceste so makadamske, otroci se... V zraku. Ja, lahko dolih spustimo, gor pride, da popeš. No, to so hiške zdaj, le. To je zdaj njegova hiša, ne? Ja, tle od spodi, ja. Lahko še kaj vprašate, vse da gledamo malo, pa se pogovarjamo. Vrt imate? Vrt? Ja. Čisto odvisem, ko smo imeli nosečo ženo, pa enega majhnega fanta, ki se je zelo skrčil, zdaj smo ga spet povečali in prej bil pa še večji. Tako da, ne, prav velik ni. Tako je nek... Včasih si imel njivo, ne? 50 krat 50 recimo za vrt. Drugače pa še njivo za pšenico, pa
Pa še tam ena niva za ajdo, pa tako kakor ti daj, a ne? Kako pa ajdo uspeva? Ajda, če ne bi bilo srnc, odlično. Drugač pa zelo slabo. Če vse tako strmo kimaš, pa potem piro, tudi piro imaš in kje zbog. Prveže me za drevo. Ne, vse so odtenki ravnine, no. Odtenki. Ni čist ravno, ampak ja, je. Se prav brez enega traktorja, pa kakšne malo vloren kosilnice, pa tajzga pa takole težko prebiš, ne. Samo oskrbno, ne. Ja, no se to je ta samo oskrba je zelo... Ja, vidim, da je širok harmonika, ja, ampak tako, rečva. Da... Zmeri si odvisen od nečesa. Nečesa, ja. Zdaj, samo oskrba si lahko tudi traktor sam popravljaš, ne? To se boš pa še zmeri mogli biti nekam iskat. Razen, če ne vem kaj. Ok. Tako v tem stilu gre to. Ja, ja. A to je pot na vojsko, ne? Tiskar se vidi. Bendijski vrh. Tam je len, tam zati vojsko, ja, pot, ja. To je Trnovski gost, dajte. Severno, boče na Trnovski gost. Trnovski gost, to je bolj faca. In tam sred Trnovskega gozda ne smeš narediti lesene brunarce. Zato, ker spadajo pod burice. A kaj, oni pa imajo pa kamnite, ali kaj? Ne vem kaj, so hecni. Kaj čest lahko narediš? Brunarce ne. Mora biti, po koncu mora biti postavljeni. Ne smeš brunarce. Krajinska arhitektura. Ne vem, kje so to pobrali, da sred gozda ni lesenih hiš, ampak ne vedo. Sred gozda. Ja. Trnovski gost je drugi največji gost v Sloveniji, a ne? Ampak ne smeš hiše postaviti lesene. A ni smešen. Ne, predpisi se zelo tepejo z realnostjo, ne? Ja, so tako kot v Ameriki, a veš, kakšne prepovedi, ko so tako take za naše... Ja. Ja, čakaj, kdo pa bi imel Trnovskem gozdu vtišo marijetskega? Kakšne se pa najde, no? Vse živijo, kaj pa sam ljudje. Vse tudi kaj sred trebuše. V vsej tele naši trebuši ni več kot 100 ljudi, a ne? Smo zelo razmetani. Pa je to cel hrib. Pa je bilo včasih 900 ljudi. A ugasnem to, da ne bomo poslušali, da se te skrati. A on tako razmišlja, živiš, da je s tem? Ne, to je višina unije. To je variometr, kaj tako piska gre gor, če pa tako gre pa dol. Da on ve. Ampak tale iloca, ki je bila zmešana s senom za naslavo, to bi vsi bila navadna zemlja ali je prav iloca? Iloca je mešanca gline in peska, se pravi... To ni ta prst, ki je tukaj. Zmeri je čist navadna zemlja. Čist navadna zemlja iz vrta. Ilovca je pesek mivka, pa glina. Glina je tisto mastno, ki delajo posodo iz tega. Pa še tam ima malo peska v mesu. Ilovca bo podvojeno tisto, ki je mastna. Ne, ilovca... Glina je mastna. Glina je vezivo, ilovca je pa mešanca gline in peska. Zdaj, navadna prst iz vrta, recimo. Navadna. Ja, mora imeti glino zraven. V bistvu, glej, humus. Varijanska bo bolj težko. Imaš humus, ne? Humus ne sme biti vmes. Mora biti preperina, ne? Mislim, čist brez organskih. Vse pod šoto je ponekod, a ne, če ni voda ali pa pesek, je potem ta ilovca. Pod šoto. S tebi bi mogel dodajati, če bi imel prerahal prst, nekako bi mogel dodajati neki... glino ali pa ilovce, da je tiš bolj tako vezivno, ne? Če je prst, ne sme biti rahla, ker to je humus nam. V bistvu je lahko... Mora biti lepljiva na nek način. Ja, ne sme biti preveč peščena, mora biti lih prav masna, ne? Zdaj, kaj sem hotel reči za tole zemljo? V bistvu, iz mokre zemlje narediš kepo in če spustiš takole na tla, se mora malo razleteti. Če se spopa skupaj, je premastna, če se čisto razleti, je premalo veziva. Pol je preveč peska, ne? Tako gre to na tak način. Pri tej zemlji. Se znam, ko je čisto polno na našo, ne? Enkrat smo dali premalo do prvajdošnji dira, ne? Slamo to, bajte, ne? Pravilno. Ja, si jo. In samo ono, ilo za gor sem, sam ti pravi mišljen smrti. In kad gre, dobiš hiter, si nokam, no? Pa da se da. Nisem. Ja, tukaj sem rekel, ne, ker sam probaš, to je mišanje.
Ja, vem, vem. Ne, je pa veliko lažje prajhati recimo pozidarsko z... Hitreje, no, hoče reči, tudi zidar hitrej frajha z glinenimi ometi, ne? Neprimerno hitrej, kot zapnemi, ker pravno se ti... Tle lahko zagrabiš celo lopato, pa vržiš gor, no, čisto, pa se sem razlepi čez. Pravno boš povrgu pol kile, pa boš še zelo pol dol padel. Ja, pa še vročite boš prica, pa ne nekaj še se. Jaz pa celo od blata umazan, imaš blatno kupel, nič te ne peče, koža se ti ne vsuši, tako kot... Sami plusi v glavni, sami plusi. A pa Klavija, na vrvis še... Vse akno da potem na koncu. Na koncu, da zaščitiš pred padavinami, pred dežjem. Ker apno je voda odbojno, nekaj časa, no? Ja, ne skoca, ne? Ampak, če bi bilo pa malo cementa vmes, bi bilo pa dejansko trajno. Veš kaj, pa ni paro propustno spet, pa ne dihati, kako bi mogel. Zato no, sem... Stari ometi so imeli... Ne, veš kaj bi mogel narediti? Cement, razmerja, zlobala, če bi dal cementne plošče, če je sedim. Da bi kar omet cementov namešaš, se bo napihnil, ti bo... Porinil v stran. Super. Če bi dal cementne omete, ne? No, apno in cement. Čist malo. V bistvu ta klasična nauta, ne, ki je, ne. V bistvu je več omen apno, ampak še malo cementa, ne. Probal nisem, ampak jaz dam samo apno, no. Okay. Probal pa nisem. Kako bi pa ilovca bila za bilek? Ilovca se dajal po tleh butani podi, se reči. Ja. Sem se zmešal slamo skupaj. Pa malo več peska so dal, pa zbutali so do besedno. Skoli, da se je tista... Skoli, da zbije. Ja, prav zbili so in tisti je bil pa toliko natlačen, da tudi če se je voda gor pulila, zlepa ni stopila tistega blata. In koliko na debel mora biti to? Ne vem. Ne vem, kaj nisem delal, ampak vem, da obstajajo te butani podi. To so delali včasih, tako so naredili hišo v bistvu, pa tako stene lesene in pol se dali noter butan pot. In vse to je bilo na zemlji postavljeno. Ja, ja. In ker se je not kuril, takole, kot je ta pečka, je bilo vse suho. Ker ja, ja. Zrak je v bistvu zmeri bil suh, pilovce pa manj šibala vlago. In tudi tista vlaga, ki je gor prišla, ni prišla gor, se je, bi rekel, nekako... Ja. Tako da je bila tista hiša, dokler so ljudje not živeli zelo v redu. Zdaj še nekaj bom povedal, v takih hiši moraš živeti. Ker če ne boš živel, ti bo prišla vlaga noter prej, kot si misliš, ne? Če pa živiš noter, je pa zlepa nima, ne? Je pa res, da jaz imam tam zelo na kamniten terenu, pa še zmeri pride malo vlage gor, sploh tam, kaj je klet, pa to, tako da počas propada, ne? Ni tako, da je ta hiša narejena za tri generacije. Tudi nisem s tem namenom delal. Jaz sem rekel, hiša bom naredil zase, otroci ne pa svoja naredil. Zdaj pa misli, da bo trajala. To, kaj jaz sigurno. No, pa bom dolg živel, obljubim. Upam, da. No, pa se skrupi navlaš, ne? Te isto, kakor za vsako tiš tudi grad, da dorele, vse rabiš. Vse. Ni šans, da... Mislim, danes rabiš pač za določen objekt, določeno dovoljenje. Odkar jaz tle gor živim, v teh hribih so že ne trikrat spremenili. Ampak za te stanovanske obivalne objekte je kar več urbanistov skozi. In moraš ravno tako dobiti soglasje vsa, ali kaj? Soglasje dobiš na občini za ceste, za elektriko, za vodo ali karkoli imaš, ja. Ne? Potem pa tudi mislim, da od gozda, če, se ne, če si v gozdu. Pa ja. Če se ne priključiš na nobeno omrežje? Moraš pa dobiti soglasje od elektro, da ima... Ja, vem, zaradi ja. Tega, da nisi podelno vodo ali pa nekaj v tem smislu. Tudi, no tako, v tem stilu. Ja, ja. Drugač, kaj še rabiš? Tudi če ni... Cesto moraš imeti, no. Brez ceste ti skoraj ne pustijo. Dobro. Aha, brez ceste pa ne gre. Ne, mislim, da ne. Če ne dobiš nobenih stvari, če nimaš ceste. Je pa res, da je občina dolžna plužiti do vsazga, do doma, ne. Mhm. Čeprav če to se... Pot, ne. Ja, veš, to je zelo skregan z logiko, a ne. Mhm. V bistvu, ene občine so kar določile, da če je več kot toliko metrov, da moraš sam plačevati pluženje, da moraš sam čistiti, ne. Kako komunala? Komunala je pa tako, ne glede na to, si kaj priklopljen na komunalo ali ne, smeti moraš oddajati obvezno, pa včasih je bil ne priključitev na javni vodovod, zdaj je pa kanališčina. Se pravi, moraš ja. Nekaj plačevati. Nekaj na osebo pride. Mi imamo, da je kaj nas je pet, tam enih skoraj 40 evrov
Za smeti pa za nepriključiteljno zadovo. Pije smetnjak on gore. Pa pride medet pa smeti okrog obrne voda, pa itak če sam ne napila, še nimaš. Ne? Kaj pa, pa so še dolg cajta nas pustili primerno, drugače druge so še bolj kompensirali, se mi zdi. Pa čistilno se pravi za... Čistilno moraš imeti v načrtu tudi. Maš več ni pa treba, tukaj si jo sam naredil, ne? Čist lastna, kakor sem. Ja, se mislim, da do hiše velikosti 200 kvadratov ali 220, ja. Lahko itak se sam narediš, brez da kogarkoli kaj vprašaš. Ja. Ne? Kar je večje, moraš imeti pa potem drugače. Ti mora pa nekdo garantirati. Ja, verjetno, ja, za ATS posvetajajce. Ampak mislim, da do 200 kvadratov bivalnih ali ne bivalnih vseh teh površin, da lahko sami. Aha, se pravi, niso samo bivalne, recimo, kaj sem, da ima zdaj lahko primer, ne, se zaživeti rabiš malo, rabiš pa gospodarsko, rabiš delavanco, rabiš testovi. A se da to tako narediti, kaj sem, imaš 5x4, bivansko, recimo, če nimaš otroke, vse, kar se meni tiče, to čisto dosti. 5x6 je postavljeno. Čim imaš noter, tako da živiš, je bivalno. Zdaj, ja, kako okay. Ne glede na to, koliko je veliko. Razen, ja. Če boš čebelnak naredil, pa žive v njemu, a ne, okay. Uradno čebelnak. Okej, okay, to je recimo to, ne, ja. Imaš pa zraven, pa ne vem, neko kozovc zaprt, kjer imaš noter, pa ne vem, delavnico, urodje, vse te stvari. Če ti ločen objekt. Ja, ločen objekt, ja, recimo. To so pa pomožni objekti, imaš pa spet, imaš pa uno, kako se reče zdaj po tem čaki? A so enostavni? A ne zahtevni. Ja, ne zahtevni. Informacijska informacija, verjetno, rabiš in pač priglasitvo. Vse se dobi, ja, okay. Na internetu se dobi marsikaj zdaj, jo ne? Ok, potrebamo. Čakaj, mene pa še nekaj zanima. Vi ste brez temeljev delali. A to zaradi tega, da je tako narejeno? Temelji so. Temelji so. To je nasip, kamnit, trden teren. Ja. Samo niso betonski. To je pač ampak lahko... Ampak nisem brez izotekta, brez ura. Izolacije, ja. To se pravi gre vlaga od spodi gor. Ja. Gre. A jo čute? V bistvu ne. Zato, ker je skozi zakurjen prostor in ni čuti. Tudi poleti? Poleti pa sploh ni problem s tem. Pa je zakurjen korite poleti? Ja, kuhate. Ja, mislim, vidite. Kurma zmeri, samo ni, da bi ogreval prostor. Imamo odprto okna, vrata in vse. Tako da lahko spodavno skozi letišče priješ. Je pa res, da tam je suh terenom, tam je v bistvu kamno. Je na hribu zelo. Lejte, čušem temu, da je suh teren, no, da zmeri najde pot. Ja, v glavnem takole bom rekel, če hočete hiše narediti za dlje časa, pa dajte vno bazensko folijo od spod, pa je rešen. Sam jaz jo nisem dal, zakaj? Ker ja, sem spravil, prašal, no? Nisem jo, še ni bilo, nisem imel časa razmišljati o temo in hotel sem jih hišo tako narejeno, ne? Aha, ja. Zdaj, ko sem naredil delavnice, sem dal pod vsak tran tist en pas, tiste bazenske folije, super, ne? Aha, aha. Tako da delavnica pa bo še za otroke, pa ne, no? Se hiša tudi vrši. Če znaš dobro pristati, lahko direktno v tem rumu. Jaz se kle hodim zelo tam trenirat, da boš, na Britov. Ja. Klej, brico, na levi strani. Kako pa pride nazaj, kad gre s tem? Na štopel pa peš, sem je deleč. Sem je kar deleč. Rabijo je slavno ti par pravite, da odsvetujete. V bistvu ne. V bistvu ne, zato ker je čisto redno, samo odsvetujem, da je slabo omlagana slama. Nekaj. Pa če že delaš s slamnatimi kopckami, potem je treba obvezno strajkati te stene. Ker je nikar z lesom zaprejo in tam ni problem povedi. Ha, če zabeste mi daš ilovce, potem pač... Ne pride na not. Miške, zraka ni, ne? Miške ne bojo šle kopati steno. One bojo šle noter, če bo imele možnost not priditi. In dajo še mreže, ne? E, ni celo zaščitijo, z mrežicami, okroh in vse sorta. Potem je tudi zaščita pred strelami, pa to pred... Vse v leseno hišo ti strela ne bo trešila, zato ker ni prevodna. Ona ne more trešiti, mislim, lehko kakav avto ne more, ker je na gumah. Ne? Les je pa tudi neprevodna strela, tako da hiša je sigurno pred strelo varna. Pa tudi les, če je les. Potresa sem pa že prej povedal, da kozovci so ne bi potresno varni objekti, ta hiša pa še bolj trdna. Tako da, po moje, še manj šans, da tukaj kreši. Čisto je pol, ker sem za tak, en tak objekt stil kozovca, ko ga zaplankaš, ja. Izoliraš.
Vse lahko je skozi vsak hišo naredi. Na vse glih to, ne? Ja. Tako se da, marsikaj se da. In to, in to bi šlo na upravne enote, če ti nekaj? Ne. Ne, mislim, mogu bi dobiti potem tudi papirje, da si naredil hišo. Pol ni več kozovc, pol je bilo. Ja, ampak. Poznam pa ljudi, ki živijo tako narejeni kozovci. Pa tudi nobeni niso povedali. Še boljša varianta, če se hočete izogniti papirjem, pa da ne rabite veliko prostora, da enostavno naredite lesen premičen objekt. Zakaj bi bil nepremičen? Če je lahko premičen. Navaz lesen kontejner, lahko zložiš enega zraven drugega, zraven tretjega in imaš kar naenkrat ogromno hišo. Samo je iz treh sklopov narejeno in lahko zgleda, kot da se tisto lahko tudi odpele, a ne? Srednji dan je ljudje živel v kontejnerjih, lesenih. Zrihta nula, tako da se ti sam sline cedijo, ko gledaš tisto. Dva šiški vende. A res? Tako da se marsikaj, a ne? Tudi recimo, kaj ste jim tam na obali, recimo, kaj ne pustijo zlepa, ima tudi neče postaviš. Kontejner. Ja, to pa je res, tam so sami v kontejnerji. Če ti bar to dvigno luft, a bi to veljalo kot za premično, oziroma da je bi rabo gabel, da bi veljala, če bi ga dvigno recimo 20 cm? Ja, ne, zdaj, če bo 5x6, je že prevelika, če bo pa 2x5x6, pa ni problema, ne? Mislim, da je kriterij, da nima fiksnih temeljev, ne? Tako, ja. Tukaj se gleda, ne? Ja, pa dimenzija tudi, nisem mislim, da je krkej. Mislim, da je samo to, če so fiksni temelji, že bazne postaje, ki so postavili, ene so na kolesih, ne? In so se izogali vsem procedurama, ne? Če daš pa na kolesa, si pa itak zmagal, pa ti pa tako. Tudi, če so provizorija, ne? Pa se pravi, če bi dal hlode, kar take, lepo, lepe, ne, bi rekel, to je premišljeno, ne, časih sem na hlodih vozil, ne, pa na tistem gor postaviš si. Komod, pa štir kolesa pa gor postaviš, vse bi šlo. Ne, se so lahko, sem zašraufane se. V končni fazi si lahko hiša tako postaviš, da je dejansko premikaš pola, ne, se. Okej. Jaz sem celo razmišljal, da bi si naredil vrtljivo hišo. Aha, tako da bi zmer proti soncu se obračala. Ja, pa se to pa obstavil, sem pa že videl. Ja, ja. Sem... Dobre, okej, to je že malo huda tehnika za... Mine na... To bolj ne bi bilo tisočijo. Ne. Ja, oni... Se je podobno, res tako bi vališče... A ja, ne, ne, to je na vdaji sem to videl, ja, točno, ja. Ker je bilo tako najbolj nenavadni. A boš ne prišel na avto bi tega? Po moje leto še ne, zato ker stilni otroci. A imate spletno stan, ali nekaj? Ne, pa tudi ne bom imel. Ker se mi ne da desetno in nekaj ne bilo. Spletne ni, so pa, je pa na tele CD-ju, oziroma na DVD-ju.